Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Tudi pri vas velja, da je dom tam, kjer se dlake držijo vsega, še najmanj psa ali mačke. Potem spadate med tiste, ki si življenja brez ljubljenčka ne moremo predstavljati. A vse živalske zgodbe se ne začnejo ali končajo srečno. Sicer zavetišč za živali ne bi potrebovali, pa jih. Zavetišče Ljubljana je letos praznovalo 20 let obstoja. In Marko Oman je njegov vodja že 14 let. Nikoli ne neha opominjati, da naj bo odločitev za domačega ljubljenčka odločitev razuma in ne le srca. Kajti zgodb o nesrečnih koncih, kljub vse bolj ozaveščeni slovenski javnosti, ni malo. Z Markom Omanom sem se pogovarjala Tina Cipov, ljubiteljica psov in mačja mati. Če primerjam to, kar sem pač jaz doživljal v otroštvu, v mladosti, kasneje na študiju, praktično do preden sem se zaposlil v zavetišču, sploh nisem veliko vedel o zavetiščih. Tem je pa na ključ je tako pripeljalo, da sem predvsem se želel vrniti takrat v veterino, bila je priložnost za delo v zavetišču, sem se prijavil in začel delati kot veterinar. Ne? Predvsem, ko se je začela sezona, takrat sem šele spoznal pravo razsežnost te problematike. In čeprav je zavetišče obstajajo že 6 let pred tem, pa je bilo že veliko narejenega, predvsem na področju psov, se ugotavljalo, da se stvari se sicer hitro premikajo, ampak še zmerom je pa še ogromno dela za naresta. Ne? Prvi pomemben menik je bil seveda ustanovitev zavetišča. Da se sploh lahko živali organizirano, sistematsko, kam sploh namestilo. In takrat je bil največji izziv poskrbeti za tiste številne zapuščene pse. Zato tudi prvo zavetišče je bilo tako zasnovano, da je predvideval predvsem nameščanje psov. In jaz sem zelo rad statistiko po številke. Kar? Tako da recimo leto 2003 smo v zavetišče sprejeli 750 psov. Samo 10 let kasneje jih je že bilo pol manj. Razlog je, da se je odgovornost družbe do psov močno spremenila. Močno dvigala. Kot sem že omenil, ne, Slovenija je ena redkih držav na svetu in to smo lahko ponosni, da nimamo prosto živečih psov. Predvsem ponosni, na kakšen način smo to dosegli. Nismo dosegli, kako bi pač nekje radi čez noč, s tem, da se pač likvidira pse, ampak smo dosegli z osveščanjem, z povečevanjem, v bistvu, povečevanjem odgovornosti. Pa tudi na splošno se je spremenil odnos oziroma, če lahko rečem, funkcija psa. Pes je bil v preteklosti predvsem kot pomočnik, kot delavec pri človeku. Ne? Se pravi, ali bil čuvaj, ali je bil delovni pes takšen ali drugačen. Največ čuvaj. In s časoma je pes najprej iz dvorišča prišel do kakšne garaže, delavnice, potem počasi živ kakšno kuhno. Zdaj pa marsikateri pes spi v naših spalnicah. Ampak verige niso samo spomin. Verige in te zadeve še zmeraj obstajajo. Zagotovo je tega manj. Zato, ker konec koncev že vidimo tega manj. Pa tudi, ko sprejemamo živali v zavetišče, ko sprejemamo pse, pač dobivamo podatke, da je tega manj. Razlog je predvsem v drugačnem sprejemanju psov, kako sva že opisovala. Verige načeloma niso samo še spomin, so še zmerom realnost. Realnost predvsem v ruralnem okolju, realnost predvsem tam, kjer je ta miselnost še močno zakoreninjena. In ja, ne da se spremeniti čez noč. Velikokrat se bil tudi priča polemiki, kaj je zdaj bolje.
ali en premehen boks, kjer je pes zaprt vse dni. In tudi to ne gre ven, da bi lahko pravo potrebo. Ali veriga, kjer psu se mogoče vse nekaj gibanja, po možnosti, da ima še narejen tako imenovani laufar, se pravi žico, po kateri se v bistvu še pod ta pot lahko podaljša. Ja, so prednosti, pa so slabosti. Ne? Se pravi, z vidika gibanja morda, mislim, zagotovo boljš, kot pa en omejen boks. Z vidika predvsem veterinarskega razloga glede poškodb vratu, ki se dogajajo pri teh psih, ki so na verigah, pa ne. V bistvu želja po ukinitvi verige je bilo predvsem zato, da se zmanjša poškodbe vratnih vretenc. Zdaj, pač ta vpliv, ki ga ima veriga na, kako rečemo, zdravstveno na psa. Ne? Pa drugi strani, na psihopsa? V drugi strani pa tudi seveda na pušča tudi psihične, reči lahko rečemo psihične, bolj učinke neželenega vedenja, oziroma posledice neželenega, ki so v bistvu neželeno vedenje. Vendar s tem, če bomo psa dali z verige na nek drugačen način, problema še ne bomo rešili. Problem je tukaj predvsem, kako je ta pes zaposlen oziroma kaj se pri njemu dogaja. Ne? Tudi, če imamo mi zdaj psa na verigi ali pa ga imamo na velikem vrtu za ograjo, pa sta v obeh primerih psa sama, se lahko dogaja vedensko enak problem. Marko Oman opozori na kompleks ograjenega psa. Gre za pse, ki imajo sicer dovolj prostora, vrta, obenem pa za njihovo socializacijo sicer nekaj pride poskrbljeno. To privede do tega, da se začne pes dolgočasiti, išče interakcijo na drugi strani ograje in se, zelo poenostavljeno rečeno, v njem oblikujejo vzorci vedenja, ki jih ljudje zaznamo kot nezaželeno. Na začetku mu bo zanimivo, dokler ne bo to vse pregledal, sličice, vse preiskal, krog se prevohal, pa se bo začel pa dolgočasiti. In seveda edina razlika, ki se mu dogaja, je pač iza ograje ali pač je pes na verigi, pač izven dosega verige. Ne? In kaj se dogaja? Navadno, pač ne ve, kdo gre tam na sprehod, gre mimo, pa spreteče do njega, ga vedno gleda, mogoče malo zalaja, čisto tako, odvisno od posameznih psov, in dobi nazaj povratno neko informacijo, neko reakcijo. In ponavadi svemo, če se kdo prestraši, odskoč, pa potem odide naprej. Pa dobi informacijo, no, in če malo reagira na njega, on gre. Naslednjič malo bolj reagira, dobimo še močnejšo reakcijo nazaj. Na koncu to pripelje tako daleč, da pes, pač mu je to edina zabava, če lahko rečem, se pravi neka popestritev. In vsakem takem primeru laja pač na tistega, ki je zunaj. Tisto odide, se pravi ga prežene, s tem dobi neko potrditev, dobi neko moč. Na koncu lahko pripelje do tako močne neželene reakcije, da postane lahko tako pes tudi agresiven. Seveda, če imamo vsako čuvaje, nam je v interesu, da nas opozori, da nekdo hodi okrog naše hiše, da predvsem v preteklosti to veljalo. Ne? In v bistvu že sam psihični učinek je tak, da potem, če je pes odzivni, ne gre za vsak krat kole, okrog hiše hodite. Ne? Čeprav obstajajo danes bistveno cenejši, pa bistveno bolj učinkoviti drugi sistemi. Drugi varnostni sistemi. Ja, ki delujejo tudi takrat, ko mi spimo, pa takrat, ko nas ni doma in tako naprej. Tako da je bolj šmet to, če že potrebujemo. Kar se pa psa tiče, pa ja, problem, da nastane, da potem ta pes ne razlikuje več med tistem, kar je v redu, pa med tistem, kar pa ni v redu. Ne? In recimo se enkrat pozabi vrata odprta. In zdaj, prej je bil pes tako zaščiten za ograjo, na drugi strani lahko drugi pes, ki mu kontrareagira in pa se v bistvu ta napetost stopnjuje, pa se naenkrat vrata odprta in se psa sreča. Ali pa ne vem, tudi sreča s človekom, v komerkoli, recimo v poštari. In takrat je pa vprašanje, kakšna bo reakcija. Ne? In v takih primerih potem dostkrat pripelje do lahko rečemo grizov, do tistih neželenih situacij. In
takrat pa se dvigne roke in veliko krat potem dobimo popraševanje, da bi kakšnega psa predali zavetišču. Dobite kakšnega psa zavetišče? Ja. S takim, bom rekla, diagnozo? Vse več je tašnji, zato v bistvu tudi to popisujem ta primer, zaradi tega, ker je vse več, če gledam po deležu, ne, vse več popraševanj, da se pač preda psa, to je najlažje narediti v zavetišče, kjer se potem pa naj oni ukvarjajo s tem. Se pravi, v bistvu sva od neke odgovornosti, ki sva jo prej opisovala, odgovornost človeka do psa, ali pa predvsem sva zdaj pri psih, no, v smislu potepuškega, nekega ravnanja z njimi, neke funkcije, ki ste jo prej poimenovali delovna funkcija v samem nekem družinskem konstruktu, se je v bistvu zdaj se je preoblikovala v bolj odgovorno, ampak hkrati po drugi strani se pa povečuje neodgovornost v smislu, sej, če ima pa vrt, pa ima kavč, pa ima nas, pa ga imamo mi vsi radi, a ne, se ga noben ne muči, je to dovolj in zma to zadostno odgovornost, ki jo pač do psa moramo izkazovati, zma jo izkazujem, le kako smo mi fajn. A ne? Krati pa to še zmeri ni odgovorno, ker je neodgovorno napram zunanji okolici, neodgovorno do samega psa, če ga ne vzgajaš, če se z njim ne ukvarjaš. Ja. Če mu ne, bom rekla, če ga ne zaposliš, seveda ne na način, da mora tam skrbeti za čuvanje doma, ampak na način, da ga zaposliš, da se njegove pač neke sposobnosti in interesi, da so zadovoljeni, bom tako direktno povedala. Ja, res je. V bistvu lahko govorijo o neodgovornosti iz naslova nevednosti. Okay. Ali pa pomankljivega znanja. Ne? Ker ljubezen ni dovolj. Točno tako. Ljubezen ni dovolj, pa tako kot so rekla, tudi idealni pogoji sami po sebi niso dovolj. Pes rabi družbo. Ok, zdaj verjetno bo lahko hitro ideja, ok, bo to pa dva psa na dvorišču. Ne? Mm-hmm. V redu, bomo dali dva psa. Kaj se bo zgodilo? Mi smo imeli še močnejšo reakcijo, zato ker bo ta reagirala kot trop. Še zmeraj bo ta razmišljala po pasje in ne bosta delala tisto, kar bi mi želeli, ampak bo se delala, pač razvijala bolj v svoje biološki smeri. Se pravi, bo ta nekako čuvala svoj teritorij in bo še močnejša reakcija. Nujno potrebujejo psi vodenje strani človeka. S tem v bistvu jih usmerjamo v smeri, kot želimo. S tem jih usmerjamo oziroma vključujemo v svoj stil življenja, v svoj način življenja. In tako kot mi si ne moremo vsega privoščiti v družbi, če postaja neke, spravi, vsaka svoboda se konča tam, kjer se začne svoboda drugega in isto pri psu, ne? Pri vsaki živali. Se v bistvu svoboda te živali konča tam, kjer se začne svoboda ali naslednjega živega bitja. In to je tisto, kjer še nas čaka predvsej delati. Cimo, veliko krat smo tudi priča raznim modnim uham, če lahko temu da rečem tako. Ko, ne vem, po filmu vidimo nekaj in potem toh otroci, pa tudi nekaj še kateri odrašni. So po vsakem filmu je verjetno poskok nekega interesa. Pa bi imeli pa takega psa, ne? In, ja, in glavna napaka, ki jo to v splošnem življenju delamo, je, da izbiramo z očmi. Uh-huh. In seveda tudi pri psih oziroma na splošno pri živalih ni čist nič drugače. Kar se tiče same izbire, ja, fajn je, da nam tudi po izgledu ustreza. Ampak naj ne bi bil izgled prva stvar, naj bi bil izgled, ko imamo izbiro, pa že prej se druge pogoje izpolnjene. Kakšne vprašanja, preden greva na izbiro recimo nekega psa iz zavetišča, ampak nasplošno, kakšna vprašanja naj bi si nekdo, ki si želi psa, zastavil, preden se sploh loti iskanja psa? Ja, prvo vprašanje je, da se moramo zastaviti, zakaj sploh želimo. Pa je, bodi si to pes, mačka, karkoli. Mm-hmm. Zakaj si sploh želimo žival? Kaj pričakujemo od nje? Kaj nudimo nje? Vprašanja se lahko, oziroma odgovor se lahko tukaj različni.
veliko krat je to pritisk otrok. Kar se tiče otrok, pač ne moramo izpolnjevati vseh želja otrok, še posebej ne, če gre tukaj za živa bitja. Dejstvo je, da pač otroci se jemljajo v življenju, hvala Bogu, sploh na začetku kot igro, in tudi živali kot igrače. In tega ne smemo zameriti. Pač niso sposobni še tiste odgovornosti in zato je na starših, da to odgovornost sprejmejo. Ne morejo pričakovati od otroka, da bo noben skrbel za žival, če še zase ne more. In otrok je pač lahko tukaj seveda postransko zadovoljstvo, v glavnem pa moramo biti sami kot starši prepričani, da si to želimo, da to smo sposobni izvesti in tudi pričakovati, da bo zdaj težko, pa takrat stisnem zobe. Drugo, kar je, da zbiramo živo, kar nam je všeč, kar smo nekaj videli, pa zato, ker ima prijateljca, pa ker ima sosed, sploh slovenska zavista, ne, in pol, če ima sosed, jaz tudi moram imeti. Ne, nikoli ne izbiramo živali zaradi drugih, vedno jo zaradi sebe. Ne glede na to, kaj nam drugi rečejo, ne glede na to, kaj nam drugi govorijo, ne glede na to, kaj si drugi mislijo, vedno si žival jemljamo zase. In moramo biti sami pripričani, da si to želimo, da sami to hočemo in da smo sposobni. Tretja, kar je tudi sicer vedno manj, ampak predvsem v preteklosti bila pogosta odločitev, je bila, rešimo živali iz zavetišča, predvsem pri posvajanju. Ne? Če rešujeva žival, vedno potem zraven pride tista, bom rekla tako, presneto razmišljanje, ki se reče, oh, žival mi bo hvaležna. A ne? To morava zdaj razčistiti, da pač žival, zato ker smo jo rešili iz zavetišča, ne bo hvaležna, ampak potrebuje enako v bistvu obravnavo, enako v bistvu vzgojni pristop. Ne moramo pričakovati, da bo žival se obnašala prijazno, prijetno in lušno do nas zaradi tega, ker smo ji uresničili željo in dali dom. Živali ne razmišljajo o tem, živali se ne obremenjuje s tem. In je čisto vseeno, a žival posvojimo zavetišča, ali kupimo, ali pa praktično posvojimo od prijatelja, žival nam bo v vsakem primeru hvaležna, če bomo z njo ravnali odgovorno, če bomo izpolnjevali pač njene biološke potrebe in seveda bo to potem pač vračala, kot radi rečemo, kot hvaležnost, se pravi, nam bo naklonjena, nam bo v družbo in veselje. In samo dejstvo, da ne vem, žival vzamemo iz zavetišča, ne bo dovolj. Bo potrebno še zmeraj poskrbeti za nego, za oskrbo, za prehod, za hranjenje, za veterinarja in tako naprej. Skratka, bojo tudi nastali stroški. Samo od ljubezni se pač ne da živeti. Niti pasje ljubezni, če lahko rečeva. Ne? In, ali pa mačje, ali pa konče, katerekoli. In ja, tukaj reševati. A smo se vprašali, če mi res lahko rešimo narekovaj žival. Ali res nekaj nudimo, vse nudimo, kar žival potrebuje. Ali lahko res damo več, kot da zavetišče tist trenutek. Na srečo, mi smo se zelo trudili za to, da je to bilo sprejeto v predpise in ja, smo eni spet naprednejših na svetu, da v zavetiščih pač se zdravi živali ne eutanazira. Ne? Tako da z tega vedika živali zavetišč ni potrebno reševati. Bistveno bolj pomembno je, da smo tukaj toliko samokritični, da ocenimo, ali živali res lahko nudimo več kot zavetišču, ali res lahko omogočimo življenje, ki si ga služi oziroma čim boljše. Vedno si želimo boljše. Morda ni povsod idealno, pa sej vemo. Ideali so pač nekaj, čemu stremimo, ne nekaj, kar uresničujemo. In ne reševati, ampak posvojiti žival zase, posvojiti zato, ker jo želimo, zato, ker jo želimo obdržati. Ne zaradi tega, da smo rekli oziroma trkali po prsih, jaz sem pa nekaj naredil, jaz sem pa rešil, sem zdaj pa ne vem, kaj naj z njo.
zdaj pa ne znam, ne vem, ne zmorem, kaj pa naj zdaj. Zato smo veliko krat tudi v zavetišču priča takim nepremišljenim potezam, se predvsem odločajo za posvojitev živali od drugod, predvsem recimo za posvojitev živali iz ulic, kjer vemo, da nastajajo še pač druge težave in potem smo naenkrat pred oviro, ki ne zmoremo preskočiti, ko ne zmoremo več. Marko Oman poudarja, da naj bo posvojitev živali iz zavetišča premišljeno dejanje. Predvsem pa se moramo zavedati, da so živali različne in tudi, če smo kdaj že imeli pozitivno izkušnjo, zgolj na podlagi te, ne smemo sprejemati odločitve o novem družinskem članu. Vedno se je treba vprašati, ok, super je, če že imamo izkušnjo. Pa vemo vsaj približno, kaj lahko pričakujemo. Ampak moramo se tudi zavedati, da stvari so neponovljive. Tako kot smo ljudje neponovljive, tako so živali neponovljive. So določeni vzorci, ki se ponavljajo, ki so recimo skupni, ampak vsak pas, vsaka mačka, vsak konc je zase individuum. Tako kot smo mi individuum. In je zelo pomembno, da najdemo čim večje ujemanje s seboj, s svojim stilom življenja. To je največji uspeh. Da ne podležemo Instagram filtrom, kjer pač so srečni psi in njihovi lastniki in se potepajo širom kanjonov in planin in tako naprej in si predstavljamo, kako bi bilo lepo, da bi tudi mi tako počeli z našim kužkom, pa v bistvu smo srečani z realnostjo. Ja, tako ko izbira partnerja, ne? Če ga izbiraš samo po Instagram slikicah, se lahko hitro razočara. Ne? Tako da enako velja tudi za živali. Pač, ja, super je, če nam je še všeč, ampak pomembno je, res pomembno je, da najdemo čim večje ujemanje. In ja, se pri nas tudi zgodilo, da so prišli posvojiti v zavetišče psa, odšli so pa z mačko. Zanimivo. Zakaj? Zaradi tega, ker vsakim kandidatom se pogovorimo. In tudi potem mu pomagamo pri izbiri. Skratka, da sam sebe pogleda, da pove, kaj pričakuje, da v prvi vrsti to upošteva in šele na to izbira. Potem na koncu ugotoviš, da recimo sploh, če imaš na voljo 40 mačkov naenkrat za posvojitev, je vseeno, ali je ta mačka zdaj tigrasta, ali je črna, ali je črno-bela. Pomembno je, da se potem odločiš namesto da psa za mačko, zaradi tega, ker ti to dosti bolj odgovarja, ker si pač veliko od doma, zaradi tega, ker ne bi mogel psu zagotoviti, nimaš časa za pasjo šolo, pa tudi na koncu gotoviš, da so ti dolgi sprehodi zoprni, da ti je veliko boljše, če sediš na kavču, pa počahlaš, pa se tako igraš in na tak način bolj ustrežeš živali. Ne? Taki primeri so zelo pomembni, da ker naša želja je, da ostanejo živali v novem domu. In pač veliko energije vlagamo v to, da najdemo primernega posvojitelja in se tudi taj zgodi, da koga zavrnemo. Se upravičujem, da skačemo besedo, ampak to pa preberem kar na precej skupinah na Facebooku. To neko užaljenost, ker nam nekdo ni bil hvaležen za to, da pridemo in vas bomo rešili ene pasje ali pa mače duše, zato ker smo dobili tako veliko nekih vprašanj in tako naprej. To sem pa že ugotovila, da smo ljudje glede tega precej tako spet čustveno reagiramo, če nam nekdo postavi nekaj vprašanj. Ja, nekaj kateri zelo, lahko rečem, pretirano odreagirajo, če preveč posegamo v njihovo zasebnost. Pač to, da tako razumejo, če postavljamo vprašanja. In pa seveda, pač imajo v glavi, tako kot sem rekla že prej, jaz sem prišel rešiti žival. Ne? Če prijaš tako percepcijo, je že v štartu zgrešena. In taki primeri se seveda poskušam pogovoriti, poskušamo osvetliti, pojasniti, kakšna je zadeva in seveda v kakšnih primerih smo tudi uspešni in ljudje razumejo,
pa se pa namesto za psa odločil za mačko. Marko Oman postreže še z nekaj statistikami. Če je bilo leta 2003 z območja Ljubljane sprejetih v zavetišče 750 psov, so jih lani le še 200. Če jih je zavetišče leta 2003 več kot tri četrtine moralo oddati posvojitev, torej so bile najdene živali označene kot zapuščene in jih je bila le ena četrtina vrnjena lastnikom, jih zdaj več kot tri četrtine vrnejo lastnikom kot izgubljene, poblegle in le četrtina ostane tistih, ki so resnično zapuščeni, ki na to iščejo novi dom. Velika večina jih tudi najde. Nekateri nanj sicer čakajo dlje časa, ker so pač posebni. Ostaja res tistih nekaj posameznih psov, ki iščejo posebne sorodne duše, če lahko tako rečem. Tudi tukaj se zgodi, da sicer čakamo včasih nekaj let, da na koncu pridejo. In recimo najdlje čakal pes Tarzan, čakal je 5,5 leta in na koncu zdaj se eno najde posvojitelja in se ima super. Seveda, tudi psi se sčasoma pri nas spreminjajo, se kakšni leti umirijo in tako naprej in potem recimo se kakšni prej nespremljivi pogoji potem umilijo in potem bolj postajajo spremljivi in tako naprej. Ali pa v bistvu tako, kot se rekel, te posebne ljudi res je treba dolgo iskati. Ampak na koncu je najbolj pomembno, da se ujamejo. Mm-hmm. Pomembno, da ostanejo živali v novem domu in če govorimo pri psih, da to traja nekaj let, lahko recimo, da pri mačkah, kljub temu, da jih sprejmemo 5x več psov, oziroma zdaj, preteklo leto je ta številka še večja, smo, redko je mačka, ki čaka v zavetišču več kot pol leta, več kot leto, mislim, da je ni. Uspemo se oddati sproti. Bomo se pa vseeno dotaknila mačk, ker se mi pa zdi, da če sva govorila prej o odgovornosti, ki ima družba do psov, da se to zelo, zelo izboljšalo. Pri mačkih se sicer izboljšuje stanje, kar se tega tiče, ampak vseeno kastracije in sterilizacije in podobne stvari, to pa še nismo čisto osvojili te lekcije, ne? Pri mačkih. Res je, ne, nismo jo osvojili. Kako smo jo osvojili pri psih? Tako, da smo dolgo, dolgo to poudarjali. Da smo dolgo, dolgo trajali pri tašnih in drugačnih osveščanih akcijah in na razno raznih nasvetih. In najbolj pomembno je, da je družba to osvojila. Mm-hmm. Pri mačkih tega še ni povsem osvojila. Čeprav je tudi tukaj napredek. Če se zelo rad osiram na začetku samo na Ljubljano, ker tukaj smo začeli, tukaj smo največ nastorili in tudi največji napredek dosegli. Ampak ja, če primerjamo s tistimi časi, ko smo največ mačko sprejeli in sedaj, jih je tudi skoraj pol manj. Kako smo to dosegli? S sterilizacijami, kastracijami. Tudi prosto živečk. Tudi prosto živečk. Zakaj? 90% zapuščenih mačk, tistih, se pravi, ki jih sprejmemo in obdržimo v zavetišču, so mači mladiči. Mhm. In zakaj je bilo to lažje pri psih? Verjetno tudi z preprostega razloga, ker pri psi imajo še zmerom manjši reprodukcijski potencial kot mačke. Ne? Se pravi, imajo manjkrat mladiče. Pa sicer so kakšne pasje mamice neverjetne, recimo neko derka pri nas je imela 13 mladičev, kar pri mačkih nikoli nismo doživeli, ampak vseeno, kar je pri mačkih je, da so prva legla že zdaj. Mhm. Spravi, dovolj zelo zgodaj začnajo in potem še dvakrat lahko v tem letu ponovijo. S tem, da že te mnucki, ki so se skotili zdaj v marcu, ali pa začetku aprila, jeseni že spolno zreli in imajo že lahko svoje lege. Mogoče kakšnega mliča dva, ampak vseeno že lahko imajo. In obstajajo matematične kalkulacije, da če bi čisto vsi mački preživeli, bi v 8 letih iz enega para mačkov bilo muc več, kot je na Slovencev. To se ne zgodi, ker vemo, da pač narava ima svoje pravila. In ja, kaj se zgodi? Mladiči se eno se kotijo, odrastejo pa ne. Mhm. Spravi, v tem času nekje se izgubijo. Tisti, ki prirejo zavetišče, imajo srečo.
večina, recimo, da predvsem v ruralnih okoljih ali pa naokrog, pa nima te sreče. In pol sedaj se srečaš z razmišljanjem, ja, pa mi posegamo vmes, pa to ni naravno. Mm-hmm. Kaj pa je naravno? A je mesto naravno? A so ceste naravne? A so avtomobili naravni? Tako smo že posegli naravo, da hočeš moče, smo pač tukaj tudi posegli naravo. In ja, lahko prepustimo. Narava bo vedno potem naredila tako, da ne bo prišlo do prevlade ene vrste. Ne? Čicer na krut način, ampak to je edini način, tako narava deluje. Če boste šli v Kočevske gozdove, ne boste za vsako bukvijo najdli enega mačka. Ne? Pa so, divje mačke živijo tam. Ampak je samo toliko, koliko jih pač preživi v naravi. Kar se tiče mačkov v mestu, veliko krat rad vprašam, če sploh, če imamo Ljubljančane pri nas na obisku, če vedo, koliko mačk živi na ulicah v Ljubljani. Pa so tudi različna ugibanja, od nekaj 100 do nekaj 1000. Naša ocena je, da več kot 10 000. Oh. In pa se reče, ja, kje, saj pa jih ne vidim toliko. Ja, zato, ker so tukaj razdrobljene. Predvsem pa, zato, ker so to mačke, ki so samo oskrbne, ki se večinoma gibljajo po noči ali v večernih urah pa na določenih lokacijah. Se pravi, stran od večine oči. Mladiči nekak po naravni zakonitosti jih več kot 70% ne preživi niti pol leta. Zunaj. Ja, zunaj. Kar pomeni, ali jih bolezni, največkrat bolezni, potem so druge živali, promet, skratka. Veliko je izgubljenih in pa se poraja vprašanje, kaj zdaj bolje? Pač biti po naravni poti skoten, v bistvu vse to pustiti, pa da se dogaja, da so potem bolezni, poškodbe, na koncu v vsakem primeru smrt. Ali pač posež vmes, poskrbe za to, da so živali potem nič slabše ne živijo zaradi tega, ki so živali ne obremenuje s tem, če pač imajo odnose ali ne, spolne. Ampak pomembno mi je, da pač potem preživijo, živijo dlje, živijo bolj zdravo, oziroma bistveno manj stresno. Uh-huh. In seveda, to je naša želja. Če želimo res živalim pomagati in pomagamo tako, da je bo za njih najbolje. Hranjenje strani skrbnikov je seveda dobrodošlo z vidika nadzora populacije. Zato, če mačke popustimo, da če živijo po svojih pravilih, praktično ne bomo videli. Ali pa bi jih res redki videli, pa samo občasno. Če jih pa mi hranimo, jih pa spremljamo. Zato, ker mački so zelo, zelo hitro se navadijo na neko uro. Vredno, to ima vsak, ki ima mačke izkušnje. In na nekem točno določenem mestu, v točno določenem uri, bo že vse čakale. In jih lahko pregledaš, prešteješ, vidiš, če je kakšen nov. In z vidika izvajanja projekta, prosto že več mačke v mestu, je to zelo dobro došlo. Na ta način nadzorujemo populacijo. Se pravi, hranjenje, ja, če je nadzorovano v smislu nadzorovanja populacije in seveda potem je še bolj kot pa samo hranjenje pomembna sterilizacija, uh-huh. kastracija. Uh-huh. Na ta način bomo preprečili vse te neželene mladiče. Vse si reče, jo, pa so to kljubki, pa vse, če pa ne bomo vse mačke sterilizirali, pa bo jih zmanjkalo in tako naprej. Ja, poznam to. Lejte, za enkrat, če niti blizu tega nismo, da bi mačko zmanjkali. Pa smo že toliko tisoče mačkov sterilizirali in kastrirali, pa še smera so vsa zavetišča polna. In niti ni bojazni, da bi jih. Je pa res, da zdaj pač ne boste najdli, ne vem, mačke v vrečki v Ljubljanci ali pa v smetnjaku in tako naprej. Kar se je preteklo se dogajalo. Mislim, da nam je to veliko bolj všeč. Mikročipiranje pri psih je v Sloveniji zakonsko obvezno. Za mačke mikročipi sicer niso obvezni, je pa mikročip po zakonu, ki je pričel veljati lani, veljavno dokazilo o lastništvu živali. Marko Oman omeni, da je to vrstno označevanje domačih ljubljenčkov pomembno tudi z vidika vračanja živali lastniku, če se ta izgubi. Pri psih to sploh ni problem. Dobiš psa, čitaš čip, kličeš lastnika, pari urah je pes doma.
Pri mačkih je veliko težje. Zato tudi razlika. Če sem prej rekli, da 3/4 psov vrneni nazaj lastnikom, je mačko sam tam nekje odstotek, oziroma, če gledamo naše zavetišče, tam nekje 3-4%. Zakaj taka razlika? Zakaj taka razlika? Zavetišča so v glavnem polna mačjih mladičev. Mlači mladiče večinoma niso čipirani. In večinoma so neželeni. Zato je pomembna sterilizacija, kastracija. Tu če nekdo reče, ja, ni problema, lejte, ni problem. Jaz pa tako je, tam un sosed bo vzel, pa una prijateljca, pa una sestrična, si bo jo vzeli. Na koncu, takrat, ko je sezona, ko je poplava mačjih mladičev, ja, veš kaj, jaz pa že imam. Super, da ste mislili na nas, ampak mi smo pa že pri drugem dobili. Ne? Se nekaj zgodi, da je pa mladičev preveč in potem seveda ne ostane druga, kot da ostanejo v životišču. Drugo, kar je pa tudi, je, da tudi, če se ti maček izgubi, je veliko kratče, oh, joj, bok, pomagi, zdaj je pa ga avto povozil, ali pa, ne vem, ga lisica odnesla, ali pa ne vem, kaj se je zgodilo. Ne? Se pravi, tudi, če imamo mačka, ga potem ne iščemo, ker smo pomislili tako, da ne slabše scenarije. Bom, si drugega nabavimo. Rej, pa sej, sosed maglih mladiče, bom pa tam še enega, bom pa tam enega vzel. Ne? Ja, bistveno bolj potrošni material so. Kolikor se to grdo sliši. Uh-huh. Zato je pomembno, da je ta žival naša. Ker če je naša... Bomo za njo bolj skrbeli. Bolj naša. Uh-huh. Pa se bomo trudili, da ostane naša. In seveda mikročip nam tem pomaga. In tudi, če se žival zgubi, pride k veterinarju, veterinar lahko očita mikročip oziroma zavetišču, pa se gotovo mačko tudi lahko vrnemo hitro v lastniku. Moramo bo čas zaključati? Ampak vseeno me pa zanima, a imate doma vi tudi živali? Ja, imam, pa ne boste verjeli, praktično vsi so, če lahko takemu rečem, ne rečem jaz sred izraza rešenčki, ampak posvojenčki. Imamo 3 mačke trenutno in pa psa. Ja, partnerka je podošli bolj mači človek, tako da nje ljubost mačke, pa čeprav bistvu, če tako pogledate, ni razlika. Ne? Jaz imam bolj psa, pa otroci seveda vmes. Veliko krat je težko, sploh če imaš majhne otroke. In časih, mački se skregajo med sabo, pa vse sorte se dogaja, pa si časih rečeš, joj, pa mislim, kaj se mu še nakopil na glavo. Zato je zelo pomembno, ne? Da res premislimo, koliko zmoremo. Ne tisto, kaj bi radi, ampak koliko zmoremo. Zato je tako pomembno, ko se odločamo žival, da to tehtno premislimo in da to vključimo celo družino. Mm-hmm. Pa ne, ok, zdaj ne moramo otroka vprašati, a bomo posvojili ali ne bomo posvojili. Otrok bi tako rekel ja. Mm-hmm. On je navdušen. Bolj v smislu, kaj zdaj to pomeni? Zdaj, če mu jaz vzel žival, pomeni toliko manj časa zanga, neposredno. Mm-hmm. Ali bo to prenesel, ali bomo to v redu, ali to zmoremo. Da seveda potem nekako, da ga vključimo v sam proces skrbi za živali. Pa predvsem je treba vedeti, kaj lahko od koga pričakujemo. Od majhnega otroka, o kar smo se prej pogovarjali, ne moramo pričakovati velike odgovornosti do živali, ker je pač za njega to predvsem igrača. Noben otrok nima usidrane odgovornosti do oziroma ko ne rečem, ok, so določene nagnjenja, so določene, to kar rečemo radi, da imamo v krvi, ne, podedujemo naklonenost. Večinoma se pa te stvari priučimo. In če želimo, da bo otrok pelil nas psa na sprehod, ga moramo mi pelati na sprehod, ga moramo naučiti, da se psa pele na sprehod. Pas, mislim, otrok ne bo samo od sebe sprehajal psa. Pa tudi narobe je, da ga. In kadar se odločamo za te stvari, ja, je treba pretehtati vse. Predvsem starši, pa tudi na splošno odrasli, pač moramo preveriti, premisliti, kaj želimo, kaj načrtujemo. Pa ne samo, kaj si danes želimo, pa kaj si mogoče jutri želimo. Recimo, kaj si želimo potem tudi v naslednji mesec, naslednje leto. Čez 15 koncov, let. Živali živijo, ja, 15 let. In je treba vedeti, pač, da moramo skrbiti za njo ves ta čas. Do konca. Ja, do konca. Na koncu verjetno še toliko bolj.
zato nas bo takrat najbolj potrebovala. In prav je, če nam žival vsem tem času toliko da, smo toliko skupaj preživeli, potem je prav, da takrat, ko nas najbolj potrebuje, damo to podporo in do konca še imamo, izkoristimo tisti čas, ki ga imamo skupaj. Ne? In je to najbolj pomembno in imeti žival naj bo lepa izkušnja, naj bo zaželena izkušnja, ne pa usiljena izkušnja. Kakorkoli. Veliko breme. Ker na trenutke bo breme, tega se moramo zavedati. Če je to sladko breme, ko radi rečemo, jo zelo radi nosimo. Ne? Če je pa to grenko, pa je pač toliko bolj zoprno in ja, nima smisla, da si ga nalagamo. Že naprej vemo, da ne ga želimo. In jaz si želim, da ostanemo, da postajamo še bolj odgovorni, da gremo v tej smeri, kakor smo. Ne nazadnje zavetišče Ljubljana je zdaj veliko več kot samo zavetišče. Je nov, niso samo nove zgradbe, niso samo sodobni prostori, ni boljše samo živali. Bolje nam vsem, živalim, zaposlenim in obiskovalcem. In včasih sem trdil, da idealno zavetišče je prazno zavetišče. Pa sem po zaključku gradnje to mnenje spremenil. Želim si, da zavetišče Ljubljana nikoli ne bi bilo prazno. Ampak da ne bi bilo zavetišče kot zavetišče, temveč kot center, ki združuje ljudi in živali. Seveda je naša osnovna vloga še zmerom skrb za živali. In tudi če bote katerikoli od naših skrbnikov, ki so zelo srčni, zelo predani, vprašali, bo v prvi vrsti rekli, najprej bomo poskrbeli za živali. Ja, potem bomo pa še naprej se trudili za še večjo odgovornost, se trudili za to neprecenljivo izkušnjo doživetja živaljo, stika živaljo in vse v luči odgovornega skrbništva oziroma na splošno odnosa. Veliko krat živali nimamo, pa ne pomeni, da ne moramo biti odgovorni do njih. Pomembno je, da takrat, ko vidimo, da je žival v stiski, tudi če je nimamo, da ravnamo odgovorno in pomagamo. In ko sva z mojim sogovornikom prišla do skoraj idealnega zaključka najinega klepeta, naj spomnim, da v tem letu v Zavetišču Ljubljana praznujejo svojo 20. obletnico. Obeležili jo bojo tudi s številnimi dogodki. Kaj se bo dogajalo in kdaj, najdete na njihovi spletni strani. Draga poslušalka, dragi poslušalec, hvala za tvoj čas. Želim ti prijeten dan ali večer, po možnosti v družbi kakšne kosmate tace. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.